zakonske in družinske terapije. Po našem občutku res ena bistvenejših v slovenskem strokovnem prostoru, ki o tej tematiki lahko spregovori, zlasti pa še o teoriji navezanosti, katere razumevanje je ključ do naših stališč, ki jih zagovarjamo. Izvoli. Hvala. Lepo pozdravljeni z moje strani. Torej, jaz bi rada poudarila čisto ene temeljne stvari, ki jih otrok potrebuje, če hočemo, da se bo čim bolj polno po zdravo razvijal. To niso nobene stvari, ki bi zdaj govorile o kakršnih koli načinih, da se tudi drugi otroci ne morajo razvijati v redu, ampak da najbolj idealen prostor je seveda ob biološkem očetu in ob biološki mami, razen v primerih, kjer je ne vem, recimo nasilje zelo kruto ali pa zanemarjanje zelo kruto, edin tam potem država poskrbi, da te otroke umakne iz tazga okolja, kjer se res ne morajo razvijati. V vseh ostalih primerih pa je družina en prostor, kjer se otrok lahko enostavno najbolj polno razvija. In tist, kar si mi želimo, je, da država še vedno poskrbi tako, da bo čisto od začetka dala otrokom možnost, da odraščajo ob svojem očetu, ob svoji mami. Zdaj, pomembno je gojiti eno zavedanje med ljudmi, da tudi sočutje, ki se začne razvijati mogoče še pred spočetjem, predvsem pa v nosečnosti in takoj ob rojstvu, je velikega pomena za otrokov poven razvoj enega občutka zase in senzitivnosti za tega otroka. Pomen premalje zreducirati sočutje na otroka, ki je že rojen. Je dobro se zavedati, da to rab ta otrok tudi še ne rojen že prej. Potem eno neizbežno dejstvo je, da otroku oče pa mama pripadata in jo vedno ima, ne glede na to, ali jo pozna, ali jo ne pozna, ali odkje sta, vedno otrok te dva starša ima in vedno po njiju dveh hrepeni po prav teh dveh starših. Sicer se zgodi, da je to hrepenenje tako močno potlačeno, da otrok včas sicer tega ne izraža ali pa mogoče začne izražati, ko je že odrasel, ampak to hrepenenje potem, da poznamo, iz koga prihajamo, je v nas urojeno. To ni stvar, ki bi se jo naknadno zmislili ali pa ugotovili, ampak nam je dana. Pomembna je prav tako povezanost z biološko mamo pa z biološkim očetom, kar se tiče čisto enega kulturnega pa širšega družbenega okolja. Vedno znova ugotavljajo raziskovalci, koliko je pomemben vpliv povezanost s svojimi koreninami, spoznavanjem spomina svojega naroda, svoje kulturne dediščine, svoje družbene povezanosti in biti kar vzet iz nekje, iz kjer ne veš, odkot jih shajaš, ima negativen vpliv na otrokov razvoj notranje psihične strukture. Prav tako je en od temeljnih poudarkov za en zdrav otrokov razvoj prepoznanost. In zdaj, če se mi prepoznamo kot oseba, na primer z isto spolno nagnjenostjo, pomeni, da je dragoceno, če lahko to prepoznanost tudi živimo na en edinstven način. Ker potem se tukaj zapletemo, da v bistvu, kot da bi pa te osebe hotele razvijati nekaj, kar jim mogoče ni dano, vsaj v njihovem odnosu na naraven način zagotovo ne. Tako da prepoznanost enih svojih specifik, ki jih je absolutno za spoštovati in za sprejeti, je fajn razvijati tudi na en način, ki bo lahko to osebo naredil dostojanstveno pa edinstveno. Noben nadomesten starš, noben posvojitelj, noben skrbnik, noben rejnik in nobena stara mama ne more otroku v taki polnosti nuditi
temeljev za zdrav in poln razvoj, kolikor lahko to naredita po naravni poti oče pa mama. Zato, ker začneta razvijati že pred spočetjem to hrepenenje o tem otroku, tudi če ni bil spočet z namenom, je bil v njunih mislih, je bil v njunih hrepenenjih, je bil v njuni povezanosti in se začne razvijati očetovstvo in materinstvo takoj. Ali pa vsaj takoj ob spočetju, če ne že prej. In zato daje to en potencial, ki ga lahko izkorista samo ta oče pa ta mama in ga ne more izkoristiti noben drug. Zato je dragoceno, da se otrok razvija naprej še ob njih dveh, ker imata pač največ tega potencijala. Zato se posebej močno zauzemamo, prav zato, da pojem oče pa mama ostanata v zakonu, da se vsaj teh dveh pojmov ven ne vzame, čist kot ena specifična stvar, ker ne moramo mem tega in se ne da niti slučajno drugače temeljiti, da sta to pojma, na katerih temelji naraven razvoj družine in posledično družbe oziroma Slovencev. In zato te dva pojma nikakor ne smeta ven iz zakona. Bi se dotaknila še tega, da včasih zreduciramo materinstvo pa očetovstvo na vzgojo ali pa na eno svojo pravico, v smislu smo odrasli, nam to pripada, ampak to ni res. Otroci nikoli niso pravica in nikoli se z njimi ne dela, kot da bi bil to en poklic ali pa ena vzgoja, ampak je ena čist naravna danost, ki ne pripada niti vsem parom, ki so heteroseksualni in si je ne moreš izboriti na en tok poseben način, kakor se zdaj potegujejo v predlogu novega zakonika. Kar je zanimiv, je tudi, da kljub temu, da je bilo narejenih že ogromen raziskav, kako vpliva na otroke razvoj oziroma družina v istospolnih zvezah, ni nobene raziskave, ki bi res lahko dovolj dolgo spremljala, kar pomeni recimo 70 let, ki bi dokazovala, da se te otroc enako polno in zdravo in senzitivno in sočutno razvijajo v polni meri in take raziskave še ni. Tako da seveda so raziskave, ki potrjujejo čist pozitivne razvoje na nivoju kognicije, na nivoju čustvovanja, ampak to še ni dovolj dober razlog, ki bi potrdil, da je za te otroke res dovolj dobro poskrbljen. To se vidi šele po velik daljšem času. Hvala za enkrat, pa bom predala besedo Mariju. Jaz še mogoče besedo drejo magistru Mariju Prešerju. Kot sem že prej napovedal, oseba z izkušnjo istospolne usmerjenosti, drugače je po poklicu po izobrazbi politolog, po poklicu pa izobraževalec, torej sodeluje pri izobraževanjih v nevladni organizaciji. V preteklem letu je pa, glede na okolje, v katerem je živel in odraščal, storil kar pogumen korak k razkritju svoje usmerjenosti in glede na to tudi potem spletel veliko pozitivnih izkušenj pri odnosih, pri tudi v javnosti in me veseli, da se je odzval tudi v bilu in se pridružil naši pobudi. Izvoli. Dobar dan, hvala za vabilo. Ja, te pobudi sem se pridružil predvsem zato, ker se zavzema tudi za spoštovanje istospolno usmerjenih ljudi in za njihovo celostno vključitev v družbo. Istospolno usmerjeni ljudje, tako kot vsi drugi, hrepenimo po varnosti in po sprejetosti. In kljub vse splošni večji ozaveščenosti o istospolno usmerjenih ljudeh in njihovih potrebah, je marsikoga še vedno strah, da ga bodo starši, znanci, sorodniki, prijatelji ali sodelavci zavrnili, ko bi izvedeli, da je drugače spolno usmerjen. Pretvarjanje, da si nekaj, kar nisi, je zelo naporno, je neiskreno in poleg tega tudi škoduje sam sebi in sočloveku. Istospolno usmerjeni ljudje si želimo živeti v okolju,
v katerem se bomo počutili varno in sprejeto, takšni, kakršni smo. V življenju se pa seveda zaradi te svoje istospolne usmerjenosti soočamo z omejitvami in učimo se tudi, kako s temi omejitvami živeti. In iz lastne izkušnje vem, da je to težko in da ob tem potrebuješ ljudi, ki te podpirajo in predvsem osebe, ki jim je mar za človeka. Kljub tem omejitvam pa seveda tudi istospolno usmerjeni ljudje se sprašujemo, kje, kako in na kakšen način živeti intimne odnose, kje, v kateri življenjski skupnosti, kako živeti materinstvo in očetovstvo. Vsa ta vprašanja so za mnoge istospolno usmerjene ljudi zelo velik ali včasih celo nepremagljiv izziv. Te pobudi sem se pridružil tudi zato, ker se ne strinjam, da se reševanje problemov in vprašanj istospolno usmerjenih ljudi na politični ravni jemlje za pretvezo, da se uvajajo neke nepremišljene in zelo radikalne spremembe v družinsko zakonodajo. Naprimer, črtanje očeta in matere ali moškega in ženske iz zakona v zakonski zvezi in družinskih razmerjih. In tej zlorabi se odločno nasprotujemo. Se pravi, da se te potrebe istospolno usmerjenih ljudi jemlje kot nek razlog za te radikalne spremembe. In v okviru te pobude si prizadevamo, da bi širša skupnost bolje razumela istospolno usmerjene ljudi in jih vključevala v svojo sredo. In v ta namen želimo krepiti dialog med raznimi skupnostmi in istospolnimi osebami. In pri tem želimo spoštovati tudi različnost istospolnih oseb ter skupaj z njimi iskati rešitve, ki bodo izboljšale položaj in sprejetost teh oseb v družbi. Hvala lepa. Hvala, Mario. Za sklep bi vas upozoril samo še na našo spletno stran, ki jo vidite tukaj na zaslonu za mano. Vam je lahko vir dodatnih informacij, tudi nekaj predstavitvenih besedil je še, pa seveda vsako dnevno bomo zdaj objavljali kaj novega. Mogoče še glede samih dejavnosti naše, pobude, nekih posebnih dogodkov organizirali ne bomo. Želimo predvsem nastopiti v tem javnem prostoru komunikacije v medijih, kolikor boste odprti, upam, da boste, potem na spletu, v socialnih omrežjih. Smo pa odprti za pobude z terena, torej katerakoli formalna ali neformalna pobuda, organizacija se nam lahko priključi z dogodkom, če sprejme ta naša temeljna načela, duh te naše pobude in potem dogodek na terenu poteka tudi v okviru naše pobude. Za nekaj dogodkov smo že domenjeni, kot rečeno lahko pogledate na spletni strani, prepričani pa smo, da bo odziv v prihodnjih dneh tudi še naraščal bo velik. Zdaj pa vam dajem besedo, če imate za katerega koli od nas treh kakšno vprašanje, bomo z veseljem poskušali odgovoriti. Če ne? Jaz bi samo, ja. Ker sem malo zamudil, pa sem mogoče ta uvod zamudil, ne, kakšne organizacije je to, v bistvu, kdaj ste ustanovljeni? Lahko še enkrat, ja, na hitro ponovim, bomo pa tudi v besedilu potem to vam dali. Smo preprosto pobuda posameznikov, aktivnih državljanov, mi so včlanjene organizacije v našo pobudo. Oblikovali smo se v preteklih dneh, nekaj dni, tako rekoč pred kampanjo. Čeprav seveda vsak od članov zdaj, ki smo v pobudi, je aktiven na enem od določenih področji, predvsem v organizacijah oziroma v tem nevladnem sektorju, v civilni družbi.
osebno pa tudi strokovno. Jasno smo seveda povedali, da smo proti spremembam, o katerih bomo odločali na referendumu, želimo pa dodati en nov, svež dialoški glas. Potem smo pa nakratko tudi predstavili te dve naše posebnosti, kako jih mi vidimo, to dimenzijo drže razumevanja do istospolno usmerjenih oseb, ki je, s katero želimo v kampanji povabiti k spoštovanju in pa k razumevanju tudi nekaj dogodkov, bo na to temo. In pa druga posebnost, da ne želimo idealizirati tradicionalne družine, vrednotiti vse, kar je v katerikoli obliki skupnosti otrok, starši, pozitivnega, ljubečega, spoštljivega, in pa da je naše nasprotovanje posvojitvam ne izhaja iz nikakršne vrednostne sodbe o osebah, ampak res iz temeljnih spoznanj o pravicah in potrebah otrok in pa tega zavedanja globinske strukture zveze med možem in ženo, ki je v večini civilizacij in kultur bila prepoznana kot zakonska zveza tudi na pravni obliki. Torej še enkrat na kratko. Še kakšno vprašanje? Dobro, če ne, smo vam potem lahko še osebno na voljo, se vam zahvalim za te dobre pol ure časa, ki ste nam namenili. Upam, da bo še kakšna priložnost. Hvala. Hvala vam. Hvala.